Največja ponudba motoristične in nautične opreme na Štajerskem. Prodajno-servisni center Motonautika na več kot 1000 kvadratnih metrih prodajnega salona v treh nastropjih. Široka paleta gumenjakov do dolžine 6,5 metrov, motorna kolesa znamke Yamaha, rezervni deli in servis za vse znamke motornih koles. Še več pa v naši spletni trgovini www.moto-nautika.com.